Čau. V teh dneh na štab državljanske liste prejemamo precej vaše podpore, za kar se vam zelo lepo zahvaljujem, smo jo zelo veseli. Prihaja iz vseh koncev Slovenije, tudi iz tujine. In danes sem bil še posebej vesel podpore našega nekdanjega podpredsednika in finančnega ministra Janeza Šušteršiča, ki jo je namenil naši poslanki Katarini Hočevar. Naša Katka letos na predčasnih volitvah kandidira v Ljubljani, v Šiški 3 in 4, kjer ima Janez tudi svoje stalno bivališče. On sicer v zadnjih mesecih živi in dela v Prištini, odkoder se bo pa prihodnji konc tedna vrnil v Slovenijo in oddal svoj glas za Katarino Hočevar in državljansko listo. In zdaj, če se lahko bivši financ minister z avionom pripele vse iz Albanije v Slovenijo in glasuje na predčasnih volitvah, ja, pol mislim, da tudi mi, ki živimo tukaj v Sloveniji, nimamo čist nobenega izgovora, da ne bi naslednjo nedeljo dvignili svoje hriti in se sprehodili tistih 300-500 metrov do svojega volišča. A se strinjate? Misli svobodne in optimisti, vrsti stikov.